2, 1. Alen začenja tule na notranji progi. Sonce se že počasi spušča na nebu. Zdaj je vsaka najmanjša napaka tule seveda veliko vredna. O, Alen vse tole ne natakni, spet je malce zamudil. Da, Alen je zdaj le dve žogi dobil, samo je šel že naprej. Samo je že v bazenu, pa ne bo kar predno za samo to v tej tekmi. O, bravo! Alen ima prvo utež, Alen ima drugo utež, samo ima tudi že obe uteži, je že iz bazena, Alen nadaljuje zdaj le za njim. In poglejmo, oba španska jezdeca sta pri samotu že obrnena, obrnil je tudi, kaj je tudi Alen. In zdaj je zanihal Lonihalo samota in Alen poskuša ostati v tej tekmi. Alen je zadel robnik. Še enkrat robnik. Zdaj štretji zapored robnik, medtem ko je samo izbil prvo žogo. Alen je trikrat zadel robnik, zdaj je zadel robnik tudi samo. Ajde, Alen, daj. Samo je zgrešil Alen, daj na njemu. Žogica mi tule je šlo daleč mimo, tule je znova zgrešil. Samo je zadel robnik, to je sreča. Zdaj je tudi Alen šel v samo to prostor, še en robnik, zadel je prvo. Zdaj je drugo zgrešil. Ajde, fokus. Alen gre znova po žoge, samo je imel spet smolo. Videli smo, da je bil rob tam namaknen, konec je tekme, tako je. Samo je dobil četrto točko, ja. Zdaj le vidimo, da je tamle izbita zvezda, kar pomeni, da je tekme vendarle konec. In Alen se poslavlja, potem ko je odvzel samo tukaj tri medalje. Bravo.